Hvala lepa. Hvala lepa, da ste me povabili med sabo. In jaz bom pozabila vse, kar sem mislila prej povedati. In bom dala malo politiko na stran, čeprav sem politik, ker vedno se najprej v takih okoljih ukvarjam s tem, da moram povedati ali pa prepričati ljudi, da tudi politiki nekaj dobrega lahko naredimo. Glede, jaz se celo življenje ukvarjam z, no, celo ravno ne, ampak velik del svoje poklicne kariere ukvarjam tudi s problematiko, ki se dotika invalidov. Bila sem na Ministrstvu za delo, kjer sem imela to področje nekako v svojih rokah, zdaj se v Evropskem parlamentu ukvarjam s temi zadevami. In poglejte, bodimo čisto realni. Ob tem, da seveda jaz vas lahko, kolikor lahko s človeške plati razumem pri vaši invalidnosti, pa sodelujem zelo dobro z društvi, ki se ukvarjajo, ki vas združujejo, povezujejo z invalidsko problematiko. Vi kot invalidi, mislim, da je prav, da se združujete in delujete v takih društvih, ker sami kot individualci, tako kot drugi ljudje, bi dosegli bore malo. Mi, politiki, vam najbrž ne moremo pomagati pri tem, da bi vam vaše fizične bolečine ali pa karkoli olajšali. Tudi društvo vam pri tem ne more pomagati. Lahko vam pa najde neko drugo okolje. Poglejte, mi na koncu koncev odločamo tudi o tem, kakšne bodo vaše pravice, kakšne bodo vaše ugodnosti, kje bodo stali, ne nazadnje, poglejte, kje bodo stali in kako bodo morali biti oblikovani in pripravljeni bankomati, kako morajo biti pločniki narejeni, kje morajo biti črte, kje ne smejo biti črte in tako naprej. Lejte, mi o tem odločamo, zato se na mene zdaj, recimo posebej zdaj, ko sem v Evropskem parlamentu, zelo veliko invalidskih organizacij obrača in nas prosi, poglejte, sprejmite takšno zakonodajo, ki bo za nas prinesla takšne in takšne ugodnosti. In to mi počnemo. Jaz mislim, da ni prav, oziroma da je to napačno gledanje, da nas vi jemljete nekako kot vaše nasprotnike ali pa tiste, ki se okoriščamo z vašo invalidnostjo in na tem gradimo svojo politično slavo. Veste, tudi tako je, ne? Mi smo vsi politiki enaki, tako kot niso vsi ljudje enaki. In verjemite, smo tudi kakšni takšni, ki smo v življenju že nekaj dobrih potez naredili za to, da bi bilo vaše življenje lažje. Jaz prav gotovo imam kaj za pokazati. In v Sloveniji in zdaj v Evropskem parlamentu. Sicer pa mi ne gledamo vas kako drugače. Glede, jaz imam zelo veliko kolegov v naši politični skupini, še posebej, ki so invalidi, takšni in drugačni. Zraven mene sedi Marek Plura iz Poljske, ki je samo na božičku, ima napravico, s katero lahko z 2 prstoma glasuje, zraven njega sta vedno 2 pomočnika, ki mu pomagata sploh, da do tja pride in odide. Ampak na njega nobeden ne gleda kako drugače, kot da je to eden izmed naših kolegov. Skupaj delamo in skupaj pripravljamo kakšne pametne rešitve za vas. In smo vas seveda pripravljeni tudi poslušati. Zato zelo veliko krat se obračajo na nas. In vas tudi vabim, tudi vi, kadar imate kakšno takšno stvar, se obrnete na nas. In ne misli, da se ne da nič narediti. Da se narediti, veliko se da narediti. Če gledam tako zdaj malce širše v evropskem kontekstu, vam pa moram povedati, ker res dobro poznam to okolje, da je v Sloveniji to okolje relativno še kar dobro urejeno. Kar ne pomeni, da ni potrebno nobenih izboljšav, absolutno so potrebne. Ampak v drugih državah mislim, da kar malce pljajo še za nami. Tako da bomo se trudili še naprej. Jaz sem v vseh možnih odborih, ki obravnavajo vašo problematiko, sem dobro seznanjena in verjemite mi, sem na vaši strani. Tako da upam, da boste kdaj tudi ločili vi, da obstajamo takšni in drugačni politiki, da eni naredimo malo več, eni malo manj, ampak da najboljš bomo pa naredili takrat, ko bomo živeli v nekem sožitju, da vi veste, da smo mi lahko tudi koristni.
Hvala lepa, ker ste me poslušali, vam želim zelo lep dan. Jaz najbrž čisto skozi zraven vas ne bom, ampak jaz sem cel dan tukaj. In bom tudi na pohodu in tudi take stvari počnem, a ne? Tako da ne pridem samo sem se slikati. Hvala lepa, ker ste me poslušali. Hvala.